Dober dan. Vse veste, kako je. Doma žene se ukvarjamo z rožicami. No, pa tudi na vrtu smo domače, da se vemo, kaj pridelati. Pri šraufanju se verjetno misli, da boste videli Matjaža, ampak ne. Tudi to delo je pri nas ženska domena. No, pa pojdimo pogledat, kaj dejansko v našem gospodinstvu dela Matjaž. Matjaž pa zelo rad pomiva posodo. Matjaž pa rad skrbi za vinsko trto. Okej, saj ne, tudi zato je Simona. Rad pobiram posušeno perilo. Ja, ker je to eno izmed redkih hišnih opravil, ki se jih skoraj da ne da zafrkniti. No, saj če Matjaža dobro usmerim, pa ne tu, tam morava začeti, tu je že. Če ga dobro usmerim, zna biti uporaben tudi pri delu na vrtu. In v teh čudnih časih, v katerih smo se znašli, se mi zdi zelo pomembno, da imamo košček zemlje, na kateri lahko pridelamo pristno naše in domače. Saj ne vemo, kaj nas v bodočnosti še čaka. Ja, morda imamo mi res srečo, da smo na vasi doma, da imamo svojo zemljo, da imamo okoli hiše njive, gozd, tako da moramo to zelo ceniti. In biti čim bolj samoskrbni. Ker to pomeni, da bo več ostalo tudi za druge. Če bomo samoskrbni, če se bomo trudili, čim manj stvari vreči stran, čim manj kupovati tujega, tako bomo lahko lažje prišli skozi te čudne čase, v katerih živimo. Le Boga lahko prosimo, da bodo enkrat mimo. Seveda pa moramo pomagati tudi mi sami. No, te pa hodi pa dole delaj. Nimava več časa, lepo bodite. Kaj bodite? Adijo. O, vsekl sem se po prstih. In opet bom mogla vse suma narediti, saj sem vedla.